Mal me je bilo sram, se pripeljem, zagledam prvo vrsto avtomobilov, mimo grede. Ja. Ne? Se pripeljem na parkirišče, prva zadeva, Benfel. Ja. X6, potem pa Porsche in naprej. Krasno! Ja. Potem pa grem, ker ni bilo tem več parkiriščev, zavijem v drugo, zagledam Porsche, jaz se rekel krasen, pa pa zraven ena kripa, sem rekel, ah, ribar je že tukaj. No, čakajte, čakajte. No. Sem rekel, ah, ribar je že tukaj, zuno Astro, sem rekel, no, ja, kaj mi ni poklical, pa mu rentov avto. Sem ti ga rentov. Ne, se ni. Jaz sem mislil, da imaš ti en normalen avto. Dobre, deva. Ne moreš tako prideti. Ja, de, mislim, deva, zdaj midva, gospod Zemljarič. Povej tole, drugič. Vse v redu. Imaš doma še enega? Kako? A imaš doma drug avto, ja, kako? Pa, mislim, je v redu, tudi Astra je v redu. Tudi poj napravo izbil, ja, ni v redu Astra. Je, zakaj je v redu Astra? Vse v redu, da. Ja, kako? A si videl koga z Astro tam? Ne. Ja, no. Ja. No, ja. Pa ni v redu. Ja.